Torej, v CERN-u deluje mnogo slovenskih raziskovalcev, kot tudi inženirjev. Jaz sama delam na Atlas detektorju, torej pač en detektor v sklopu velikega hadronskega trkalnika. In še posebej delujem na notranjem detektorju, kjer se ukvarjamo z rekonstrukcijo poti delcev. Posebej to delam za naš upgrade, torej za detektor, ki ga bomo inštalirali šele 2030. In trenutno smo v fazi razvoja. Torej, ukvarjam se z pisanjem programske opreme na GPU-jih, torej na posebnih čipih, ki so primerni za paralelno procesiranje, kar pomeni, da lahko več podatkov naenkrat obdeluješ, z namenom, da bi lahko potem to programsko opremo in to strojno opremo uporabili in real time. Torej, dejansko kot naši podatki pač potekajo, ti trki, torej podatki pomeni, ko se dva protona trčita, nastane mnogo teh delcev, ti pustijo pač neke majčkene energijske depozite v našem detektorju in mi to pač zaznamo. In zdaj bi radi v dejanskem času povezali te majčkene točke, te energijske depozite, da bi narisali to pot delca. In zakaj je zdaj to tako pač pomembno delati dejansko v real time? Zato, ker bomo v 2030 imeli izjemno goste, zasičene dogodke. Torej, trenutno, ko recimo dva skupka protonov gresta drug čez drugega, to, kar mi pravimo pač trki, se zgodijo okoli 60 interakcij. V 2030 jih bomo nekje med 140 in 200, kar pomeni, da bodo to izjemno zasičeni dogodki in da mi rekonstruiramo poti teh delcev, nam omogoča, da boljše razumemo, kaj se je v tem dogodku zgodilo in da se boljše odločimo, bi ta dogodek sploh želeli napisati. Ker kaj pa nas omejuje, je pa to branje iz detektorja, potem pa izpisovanje na disk. In to nam potem omogoča torej boljšo odločitev in odločitev, ali je pač ta dogodek zanimiv, ker primarno moje delo je to, da se pač ukvarjam z iskanjem nove fizike, to me najbolj zanima, posebej, če so kakšne take zelo nenavadne signature, da so te poti niso čist ukrivljene, tako kot bi mogle biti, so malo take šekaste, malo cikcak, ali pa jo kar naenkrat zmanjka, take stvari me ne dosti zanimajo. In posebej pač za njih je potrebna neka posebna obravnava. No, in če mi razumemo, če lahko na real time, ko se ti dogodki dogajajo, to rekonstruiramo, se lahko čim hitreje odločimo in rečemo, ta dogodek me zanima, in probaš čim več teh zanimivih dogodkov nabrati, da pač najdeš odkritje, torej, da zadostuje za odkritje.